sekcijo, kjer je pravzaprav samim dobrim praksam tega, o čemer smo se prej pogovarjali, namenjena. In prva z nami je Karolina Babič, ki bo predstavila potencial razvoja lokalnih skupnosti skozi zadružništvo, se pravi povezavo med občinami in zadrugami. Karolina Babič je doktorica filozofskih znanosti, je predsednica in strokovna sodelavka nevladne organizacije Center alternativne in avtonomne produkcije CAA v Mariboru. Tako teoretično kot praktično je predana raziskovanju in razvoju alternativnih družbenih in ekonomskih praks. Je tudi višja predavateljica za socialno ekonomijo na fakulteti Doba in aktivna kolumnistka in komentatorka aktualnega družbenega dogajanja. Karolina, kar prosim, da se nam pozdravljiš. Ja, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Danes smo tukaj, govorimo o tem, kako ohraniti bogastvo v lokalnem okolju. Jaz prihajam z nevladne organizacije, kjer se nekako trudimo pomagati zavajati zadruge in pa druge vrste socialnih podjetij. Tako v bistvu se v praksi srečujemo prav s tem vprašanjem, na kak način oblikovati ekonomske subjekte, ki bi nekako sledili ideji lokalnega, participatornega, alternativnega, nekega ekonomskega ustvarjanja v okoljih. Zdaj v zadnjih letih, 6-7 letih, odkar obstajamo, smo nekako spremljali že okrog 40 malih zadrug socialnih podjetij, ki zdaj nastajajo. Vemo, da v Sloveniji smo v nekem obdobju nekega novega vala svoje zadružništva. Večji del zadruge, ki zdaj nastajajo, so zelo mikro. Danes smo že slišali do poldanskem delu nizozemski primer, kako nastajajo majhne zadruge in se potem kot majhne zadruge združujejo in poskušajo balansirati v nekem okolju razvoj skozi take mikrozadruge. In večji del se te zadruge, ki se danes razvijajo, recimo v Mariboru, so take majhne zadruge. Potem boste slišali za mano Denisa, bo predstavil zadrugo Dobrina, če omenim recimo zadrugo Bajklep, kjer se povezujejo na področju trajnostne mobilnosti, ali pa Peron, kjer se povezujejo kulturni umetniki. To so mikrozadruge, v bistvu, ampak jaz bi zdaj želela to eno drugo temo še odpreti in sicer kaj pa potencial v nekakih večjih zadrug, ki bi lahko v lokalnem okolju odgovoril na vprašanje, na kak način organizirati komunalne storitve ali pa neke večje storitve za prebivalce na nivoju občine. Pa bom zato naredila čisto na kratko uvod, kaj sploh je zadruga, za razliko od kapitalskega podjetja, pa potem v čem so si zadruge pa občine podobne, v tem smislu, da bi lahko rekli, da gre za podobne modele, in potem katere vloge, ki jih zdaj opravlja občina skozi neke druge službe, bi mogoče lahko opravljale zadruge. Tako da, nekaj je to, samo nekateri pripomoček. Skratka, bi najprej pogledali, kaj je zadruga. To, kar vam predstavljam tukaj, je mednarodna definicija zadruge, usklajena na mednarodni ravni v okviru Mednarodne zadružne zveze. Če pogledamo samo te poudarjene besede, zadruga je avtonomno združenje oseb. Najprej zadruga je združenje oseb in to je tisto, kar je najbolj pomembno, kadar sprašujemo, kaj je zadruga za razliko od kapitalskega podjetja. Kapitalsko podjetje je združenje kapitala. Imamo neka sredstva, s katerimi ustvarjamo potem neko gospodarsko dejavnost. Zadruga pa je združenje oseb, je asociacija oseb in vključno ponazoritev te razlike dobimo, če se vprašamo, če imamo neko kapitalsko družbo, nek DOO, podjetje ali pa neko delniško družbo, jo lahko prodamo nekom tretji svet, ker je cenejša delovna sila, lahko jo neko bančno transakcijo odtujimo iz okolja. Če pa imamo zadrugo, pa to združenje oseb, fizičnih oseb ali pa pravnih oseb, in ti ne moreš preseliti zadruge, brez da preseliš te ljudi, ne moreš je prodati v nekim tujim investitorjem, ne moreš je izseliti nekam, ki je cenejša delovna sila in nekaj podobnega. In to je ta ključna razlika, da vemo, zadruga je združenje oseb. Kadar podjetniško aktivnost organiziramo kot zadrugo, smo naredili nekaj popolnoma drugačnega, kot če organiziramo kot kapitalsko družbo, kot DOO ali pa kot DD recimo. No in to je pač pomembno, ko razmišljamo o tem, da bi lahko neke službe v lokalnih okoljih, pa neke storitve, dobrine organizirali v obliki zadružništva. Zdaj tukaj so še v definiciji vidimo pomembne zadeve, avtonomno združenje, se pravi, mora biti politično neodvisno od nekih
večjih, recimo, gospodarskih konglomeratov ali kaj takega, prostovoljno, se pravi osebe vstopajo prostovoljno v zadruge. Namen zagona zadrug je, da odgovarja na skupne potrebe in prizadevanja ljudi, se pravi, ne razvija produktov, s katerimi ustvarja umetne potrebe, ampak išče potrebe, ki obstajajo, ljudje se okrog teh potreb povežejo in zato začnejo zadrugo. To je v bistvu ta primarni namen. Kar je pomembno, podjetje zadrugo imajo zadružniki v skupni lasti in v skupnem upravljanju. Se pravi, zadruga je najprej združenje oseb, v sekundarnem smislu je podjetje, skozi to podjetje pač zadruga nekako zadovoljuje te svoje potrebe, zadružni članov. In pa seveda demokratično so upravljanje. Člani zadruge imajo en član, en glas in skupaj upravljajo zadrugo, ker zadruga ni kapitalska družba, o odločanju v zadrugi ne odloča višina vplačenega kapitala, ampak ena oseba, en član, en glas. To je zelo pomembno. Tako da mogoče samo majčkeno za tiste, ki ne poznate področja zadružništva, nekaj številk v svetu, v Evropi, v bistvu zadružništvo ni neko marginalno gibanje, ampak če pogledamo številke, v svetu je 270 milijonov zaposlenih v zadrugah, več kot milijarda članov zadrug, to je kar od 7 milijard številka, več kot 3 milijone zadrug, nekje 8% je zaposlenih v svetu v zadrugah, se ocenjuje. Tudi v Evropi so številke kar primerljive temu. Zdaj žal, če pogledamo Slovenijo, Slovenija ima zelo močno zadružno zgodovino. Prva zadruga v Sloveniji je bila 1856, kar je v samem začetku zadružništva, ampak smo imeli skozi zgodovino trikrat vzpone razvoja zadružništva in potem popolne praktično kolapse znotraj nekih specifičnih politično-ekonomskih situacij. In zdaj smo nekje v nekem četrtem valu spet. Prišli smo čist nekak na dnu, po letu 91, po osamosvojitvi so zadruge zelo usahnile, obdržale so se nekatere, predvsem združene kmetijske zadruge, so se obdržale, večji del ostalo pa nekako usahnilo. Sprej vse tisto, kar smo poznali, recimo predvojno, bančne, hranilniške, stanovanjske zadruge, potem še 70 tega danes več ni in nekaj začenjamo na novo z novimi raznoraznimi kulturniškimi, delovskimi, prehrambnimi, tudi stanovanjskimi, tudi v Ljubljani za ena iniciativa resnejša začenja, tako da začenjamo nekako na novo. Zdaj, ker govorimo o lokalni skupnosti, danes sem mislila narediti eno navezavo v bistvu na občine. No, če pogledamo predtem še na hitro mogoče vrste zadrug, da bomo imeli malo predstavo, kadar govorimo o neki, recimo, klasični starejši kmetijski zadrugi, to je zadruga producentov. Neki mali kmetje ali večji se združijo in skupaj stopajo na trg, solidarno delijo tveganja, stopajo na trg. Pola govorimo o kakih drugih, recimo o potrošniških zadrugah, kjer se povežejo potrošniki, zato da skupaj nekaj nabavljajo. Delovske zadruge, kadar so delavci zaposleni v podjetjih, hkrati zadružniki, se pravi edini lastniki in upravljavci zadrug, socialne zadruge ali pa razvojne, ki običajno se oblikujejo v okoljih, da nekako razvija tisto okolje na nekem področju. Tako v bistvu, če pogledamo... Samo eno zadevo bi želela, da so bile zadruge zato, združene te, ki so bile opuščene podjetnega davka. Takrat, ko pa je to v 90 let, 96 let, tem deli zima in takrat so te zadnje večine, otrtno podjetniške, stanovanjske, kmetijske so bile pa medjavo za nami, te pa se še. Res je, nabavne zadruge, recimo sploh potrošniške, so imele prej ugodnosti davčno-finančne. Zdaj so neka prizadevanja, da bi ampak Ministrstvo za finance nekako ne popušča, da bi se določene oprostitve davkov recimo zagotovile na področju zadružništva, ampak trenutno tega nimamo. Tako da te motivacije, da bi se zadruge zaganjale zaradi ugodnejše davčne pozicije, tega zdaj ni. Skratka, če poznamem nekak zadruga, je taki tip organiziranosti podjetja, ker je združenje oseb in toliko ima tega potencijala, ker se lahko taki različne vrste zadrug razvijajo in v svetu je toliko močno to gibanje, ki se nekako suportira, ker se širi znanje, ker se širijo izkušnje, da v bistvu je zelo dobra priložnost, da bi lahko tudi na področju lokalnih skupnosti en del ekonomije razvijali skozi zadruge z namenom, da obdržimo več bogatstva v lokalnem okolju. Zato tudi mogoče ta primerjava, če pogledamo, se meni zdi vedno simpatična in zadruge in občine so članske organizacije. To je pomembno razumeti, ko smo prej rekli, če je nekaj sestavljeno iz ljudi,
potem to ni neka kapitalska družba, ki z njo nekaj počneš, to ni denar, ki ga prekladaš, ampak je skupina oseb. In zadruga je pač po zakonu in po definiciji je skupina oseb, članov, in tudi občina je po zakonu skupina oseb, ki se je reče, občani so po zakonu, po definiciji člani občine, tako piše v zakonu, to ni naključje. In potem tudi tako zadruge kot občine so članske organizacije in hkrati so demokratično upravljane. Se pravi, pri zadrugah gre za demokratično upravljanje na občni zbori. Če smo mi zdaj vsi skupaj naredimo neko zadrugo, recimo stanovanjsko, imamo mi vsak en glas in vsaj enkrat na leto imamo občni zbor, kjer odločamo o preteklem poslovanju, potrjevanju, o načrtovanju poslovanja. In tudi občina, se pravi, občani so člani občine in polnopravni člani glasujejo o predstavnikih v mestnem svetu. Seveda se pa tu ena sprememba zgodi, če pogledamo naslednji korak, občinske službe, ki jih lokalne skupnosti izvajajo skozi javne gospodarske zavode, javna podjetja, režijske obrate, ogromno tudi skozi koncesije klasičnim podjetjem, kapitalskim družbam, se pač izvajajo tako, mi smo občani, mi izberemo naše predstavnike in skozi občino se potem neke službe izvajajo. Lahko bi se pa vprašali, a bi lahko nek del teh služb izvajali skozi zadruge. Komunalne storitve, vodna, energetska oskrba, recimo skozi neke tipe uporabniških zadrug, potrošniških zadrug, da pa se ne bi posredovalo skozi občino, ampak bi prebivalci mest za potrebe recimo vode, energije, telekomunikacij, stanovanjske oskrbe, tudi kakih socialnih, zdravstvenih, kulturnih storitev pač se organizirali kot neposredno člani zadrug, ki neko svojo potrebo zagotavljajo skozi zadruge. Predvsem zaradi tega, ker je pač manj odtujeno od ljudi, ne gre skozi posredniško, skozi občino, je bolj neposredno upravljanje in pa tudi prakse kažejo, da so take vrste zadrug lahko zelo primerne za ustvarjanje pač kvalitetnih dobrin v lokalnih okoljih, za zadrževanje pač sredstev, bogatstva, presežkov v lokalnih okoljih, pa za ta pristen stik med tistim, ki ima potrebo in pač med podjetjem, ki to potrebo zagotavlja. Tudi, če se en primer pogledamo, recimo sem pač enega izbrala, ta Sago Apak, ki je v Boliviji, to je največja vodovodna zadruga na svetu, mi tega nismo navajeni, da bi recimo si organizirali vodno oskrbo ali komunalo skozi zadrugo, ampak recimo princip je jasen, vsak priključek je član in vsi člani imajo en član en glas in na ta način upravljajo dobavo vode v svojem okolju, skrbijo za kvaliteto, ker so ljudje vključeni neposredno, ker ne gre za neko ljudem odtojeno podjetje, se zaradi tega pač višji nivo kvalitete dobrine zagotavlja. Neodvisni so od nekih političnih turbulenc, vemo, kaj se zgodi vedno, ko se menjajo lokalne oblasti, se menjajo direktorji raznih komunalnih podjetij, vedno so neke bitke, ogromno utrpimo na kvaliteti storitev v lokalnih okoljih zaradi tega, ker so to politično inštalirane strukture. Cene se določajo v zadrugah tehnično stroškovno, se pravi, ker nima nihče interesa po izplačevanju dobičkov v zadrugi, se pač cena dela vedno na nivoju tega, da se stroškovno pač obrne. Hitro je odločanje, za neke investicijske projekte ni odvisno od teh načrtovanj na občinskih svetih in to. Seveda tudi te kvalitetna delovna mesta, stabilna delovna mesta, dobrobit deležnikov ima pač prednost pred dobičkom in pa tudi to, da se odročna področja pokrivajo. Recimo na Švedskem ena taka zadruga, recimo, ko smo oddaljena področja za internet, so imeli velike težave, dok se niso prebivalci povezali v zadrugo in so si zagotovili internet tudi na področnih področjih. To so taki primeri. Teh primerov je veliko, jaz sem tu navedla eno, če vas zanima, Coop Stories, eno spletno stran, tam je zdaj pisanih, ne vem, na stotine, že takih zadrug po celem svetu, raznih, za malo seznanitev z tem, koliko je potenciala. V Sloveniji se pravi, mi smo zdaj v nekem novem valu zadružništva, te male zadruge, ki zdaj nastajajo, so res zelo lepi primeri in veliko se dogaja, ampak mislim, da tudi na področju teh potrošniških zadrug ali pa zadrug za storitve v lokalnem okolju imamo še velik potencial za te stvari. Tako da tu na slajdih se, če bo organizatorji poslali, če te kaj želeli, je tudi nekaj linkov, nekaj gradiva, če bi kdo želel kaj v zadrugah prebrati. Jaz prihajam z organizacije, ki
zelo intenzivno promoviramo zadružništvo, pa je moja naloga potem tudi, da vedno malo še z gradivi vas skušam pritegniti. Je to moja naloga. To pa je mednarodni znak za zadružništvo. Prej smo ga videli v primeru Coop's UK, so se tudi zelo močni. Ok, to je z moje strani to, če sem bila v redu s časom. Zdaj pa kar naprej z konkretnim, bi rekel, še primerom mariborskim. Denis Ploj je predstavil pač sodelovanje zadruge z občino v praksi. Denis Ploj že od začetka v letu 2011 sodeluje v sklopu trajnostne lokalne preskrbe, najprej kot pač sodelavec na projektu Evropske prestolnice kulture Maribor 2012 pri projektni skupini Urbane brazde in kasneje kot zaposleni v zadrugi Dobrina, kjer je leta 2014 nastopil funkcijo direktorja. Prosim, sem da sprejemo. Najprej hvala lepa za besedo in seveda za povabilo organizatorjem. Kot so že povedali v samem začetku, je naša zadruga postala tekom projekta Evropske prestolnice kulture, takrat preko programa Urbanih brazd, katerega lahko rečemo so bili izvajalci ravno iz Ljubljanskega konca v Mariborskem in je lahko rečemo vaša ideja, naša zadruga. Zakaj smo ustanovili? Ustanovili predvsem zaradi tega, ker je takrat bila samooskrba v Sloveniji na 38% ravne in je lahko rečemo je padala. Potem zelo malo ekološke hrane, ta podatek se sedaj tudi nekoliko popravlja in predvsem na našem območju veliko opuščanja teh manjših kmetij, se pravi, male kmetije so šle ali v prodajo ali tudi nekaj v najeme. Zdaj, septembra leta 2011, ko smo ustanovili samo zadrugo, moramo reči, da predtem pretekli kar neko polje samih predstavitev, da smo lahko rečemo naše kmete promovirali k temu, da samo zadrugo ustanovijo in potem smo konec leta to dosegli. Tukaj bi rad povedal, da smo imeli velike države, da ko smo samo zadrugo ustanovili, da so se kmete lahko rečemo ustrašili, samo besede zadruga so stopili nazaj in zato je bilo ustanoviteljev samo 8 takrat. Potem zadrugo, ko smo ustanovili, smo že ustanovili po načelu socialnega podjetništva, se pravi, da smo predstavili zadrugo, da je to zadruga njihova, se pravi, da so vsi enakovredni, da ne bo nekih prevladujočih sil v sami zadruge. In potem aprila 2015 še pridobili ta, lahko rečemo, tako imenovani uradni status. Zakaj bom povedal v nadaljevanju? Potem sam kontekst sodelovanja zdaj med zaposlenimi v zadrugi in tudi seveda našimi člani, tudi zaposleni so člani zadruge, je tako, da imamo zdaj trenutno 113 članov, imamo neke redne sestanke, ti so mesečni, dvomesečni, tu nekje se skupaj dobivamo, se pravi, povabimo vse naše člane, udeležba res ni tako številčno, kot je zdaj tukaj, ampak recimo okrog četrtina naših članov pride na te sestanke, kjer skupaj predebatiramo odkupne cene in v sami zadrugi jih prej pripravimo, potem vsak kmet dobi ta dokument z odkupnimi cenami in potem skupaj predelamo, da vidimo, kje so kakšne odstopanja. Rešujemo tudi težave, ki nastajajo, tudi to lahko rečemo se pojavlja. Pripravljamo našim članom kolobarje in jim pomagamo se pravi pri sami pomoči in priprave zamenjava. Naša predsednica je tudi doktor agronomije, doktor Milorga Fekonja in ima kar nekaj znanja, lahko rečemo iz prakse pri sami pridelavi. Zdaj z našim članom, našim kmetom naročila oddajamo načeloma v ponedeljkih, čeprav tudi sedaj se že pojavlja, da tekom celotnega tedna prihaja do nekih sprememb, ampak poskušamo še držati ta ritem, da vsak ponedeljek oddamo naročilo in potem v torek vzamemo surovino. Zdaj, zakaj smo se tudi odločili takrat za samo zadrugo? Predvsem zaradi tega, da bi lahko v vrata javne prehrane v Mariboru dobavljali lokalno hrano. Se pravi, vedno so govorili, kmetje se morajo povezati, da bodo imeli dovolj ponudbe, da bodo lahko vstopali, se pravi, v šole in vrste v kuhinje. Potem smo mi to storili, ko smo v letu 2012 pričeli to delati, je prišla tista grenkova, ker takrat, če lokalnih živil v šoli ni bilo toliko, oziroma je bila prevladujoč faktor še zmeraj cena, kot drugo pa tudi javni zavodi, lahko rečemo, še niso toliko strmeli k lokalne ponudbe, ki so bolj kot nije mali dobavitelje, kateri so hrano dobavljali iz uvoza. Tako da smo takrat, lahko rečemo, za preživetje, tukaj napisano, zadruge morali tudi uporabiti druge neke kanale, s katerimi smo lahko obstali do danes.
Zdaj, kot samo področje delovanja, da malo opišem, so bile glavno, se pravi, dostavo vrata javne prehrane. To, kar mislim, da tudi danes namen današnje tematike. Tukaj smo v letu 2011 in 2012, ko je bil projekt pripravljen radno izobraževanja na šolah, vrtcih, preko katerih smo potem želeli nekako pristopiti do njih, da smo začeli dobavljati. To so bile v Mariboru ena šola, Slave Klavora in vrtec Tezno, se pravi 3 enota vrtca v mariborskem območju, kateri so potem v začetku začeli redno jemati, so bile nekako naša glavna stranka. Sedaj delamo na način, da pošiljamo redne mesečne ponudbe v javne zavode in z večino javnimi zavodi delamo preko okvira pogodbe o dobavi živil. Se pravi, tukaj še javna naročila, se pravi ta tretja verzija, toliko niso prišla v poštev. Lahko rečemo, pri tem smo bili uspešni v domu starejših občanov in v parih šolah, kjer že imajo te izločene sklope 20%, drugače pa še v večini delamo preko okvirnih pogodb, kot tudi seveda zakon o zelenem javnem naročanju, katerega pa vidim, da v praksi še se šole same toliko ne držijo, kateri pa zahteva, lahko rečemo, se dajo čuo, da bi 10% živil morajo biti ekološkega porekla. Zdaj druga dejavnost je bila prodaja tedenskih zavojčkov, to je verjetno vam tukaj v Ljubljani tudi poznano, zeleni zavojček, dela podobno zadevo, od lokalnih kmetov dobavimo živila, jih sestavimo v eno gajbico in potem to gajbico dobavljamo naprej. Tu je vredno to, da je reden odkup skozi celotno leto, se pravi tudi v poletnih mesecih, ko imajo kmetje izdelkov veliko, lahko mi te zavojčke nekako prodajamo in s tem tudi odkupujemo od kmetov živila. Je tudi prednost v tem, da ima zavojček fiksno ceno, se pravi v poletnih mesecih je naša zadruga nekoliko na boljšem, v zimskih mesecih pa naši kupci, naše stranke. Potem izvajamo tudi kmečki catering, to je neka dodana vrednost. Tukaj se vključujejo društvo kmečkih žena oziroma gospodinje na podeželju. Registriramo morajo imeti dopolnilno dejavnost na kmetije, se pravi, da same gospodinje pripravijo živila, katera potem mi znotraj zadruge dobavimo in jih postrežemo na same lokacije. Kot zadnja zadeva, lahko rečem, pa je trgovina v centru mesta Maribor, kjer pa imamo na voljo, lahko rečemo, skozi celotno leto okrog 1000 različnih produktov. Zdaj, lokalna pridelava na našem območju, lahko rečemo, tekom teh naših 7-8 let, trenutno število pridelovalcev, tu predvsem mislim zelenjave, se povečuje. Tudi pri naših članih velikosti površin povečujejo, saj vsako leto nekako dosegamo višjo količino odkupa, okrog 40% rast, sedaj beležimo in vsako leto dobimo 10 novih kmetij. Zdaj, od vseh teh 113 kmetij, ko sem prej omenil, je okrog 30 do 40 nekaj teh zelenjadarskih, katera delajo tisto, za kar je naša zadruga bila prvotno načrtovana. Zdaj, z samim sodelovanjem z občino, moram povedati z MOM, se pravi mestno občino Maribor, smo ravno zaradi tega v tistem času pomoč v zadruge z statusom socialnega podjetja. Se pravi, mi smo že socialno podjetje, lahko rečemo v praksi izvajali, vedno mi smo imeli statusa, se pravi končne kratice. Smo takrat lahko prišli do financiranja javnih del v letu 2015, tukaj imamo eno napako, kjer smo imeli 2 osebe, kateri sta ravno spostavljali trgovino, lahko rečemo preko javnih del, katere občina sofinancirala tisti 15% deleža. Potem imamo 5-letni brezplačni najem prostorov, se pravi, da mi pokrivamo stroške in vzdrževanja objektov in stroške obratovanja. Tukaj pa je ta trgovina in potem tudi hladilnica. In seveda naročila naših storitev na njihovih dogodkih. Kot je prej gospa Katarina že povedala, veliko pripomorejo lahko občine s tem, da recimo dajo neki predlog samim javnim zavodom, da naj jemljajo lokalnih ponudnikov, ker načeloma se tega potem šolah tudi držijo. Vsi vemo, da ne smejo pritiskati na njih, ampak lahko pa nekako podajo svoje želje. In seveda naročila na storitvah mestne občine. Tukaj so cateringi, katere ima občina, lahko rečemo, na tedenske ravne in potem tudi se tam poskušamo čim več vključevati. Zdaj, tudi ostale občine nekako v določeni meri se pravi z velika podpore stojijo na strane. V veliko občin iz Slovenskih Goric, odkot zadruga izvira, je tudi partner v projektu Glas. To so manjše vrednosti, ampak lahko rečemo tudi pride pravno.
Tako da, to je zdaj to z moje strani, če še bo kaj postavljati, ne slišim. Hvala. Zdaj po 2 mariborskih primerih še 2 ljubljanska, ne bomo milice delali, še drugim predelom. V Ljubljani se pravzaprav tudi precej dela na teh kratkih prehranskih vehlah, kot se temu reče, in v Ljubljanski urbani regiji, kako se to počne v Ljubljanski urbani regiji, ne bo predstavil Roman Medved, regionalne razvojne agencije. V Ljubljanski urbani regiji magister Roman Medved že več let uspešno deluje na področju regionalnega razvoja in razvoja podeželja. V zadnjih nekaj let v okviru regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije vodi tudi lokalno akcijsko skupino ki z evropskimi sredstvi podpira lokalne razvojne projekte in skrbi za izvajanje različnih projektov na področju spodbujanja podjetništva. Prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu regionalne razvojne agencije Ljubljanske urbane regije. Nekako poznate naše delo, tak besed vseeno na začetek. Smo pač razvojna agencija, pokrivamo 26 občin v naših srednjeslovenski regiji in poskušamo delovati čim bolj široko in povezovalno na različnih področjih podeželja, podjetništva, prometa, okolja in smo nek posrednik med državo, Evropo, državo na eni strani in pa občinami in pa lokalnim okoljem na drugi strani, ker pač v Sloveniji regiji ni, pokrajin ni in smo mi tisti, ki ta tok informacij in pa tok na koncu tudi sredstev pa idej poskušamo usklajevati. To mojo kratko predstavitev nekje postavil 3 segmente. Prvi sklop bo bolj vezan na regijo in kje se mi vključujemo noter. Drugi sklop pa bom poskušal malo bolj poudariti te kratke verige, kratke verige, kje smo tu pri nas predvsem s kakšnimi izzivi se srečujemo in v kateri smeri bi dobro zapeljati naprej. Ker te konkretne aktivnosti, ki potekajo, nekaj predstavlja kolegica, pa mislim, da je bolj, da se pogovarjamo o izzivih, ki nas tu še čakajo. Mi kot razvojna agencija se vključujemo v različne tudi mednarodne projekte in eno od teh projektov je trenutno Robust v okviru Horizona in eno od tematik so prav kratke prehranske verige, kjer bomo poskušali neka znanja, ki že obstajajo v Evropi, prenesti tu v Slovenijo, k nam konkretno v regijo, pa tudi neke naše izkušnje prenesti ostalim. Ker nekje imajo podobne težave, v enih državah, v drugih pa teh težav nimajo. Če sem recimo malo bolj konkreten, mi se veliko ukvarjamo z prehrano in lokalno hrano v javnih zavodih. V nekaterih državah tega problema ni, ker pač javnega šolstva ni in nimajo prehranskih obratov, če tako rečem, in se s to prehrano ne ukvarjajo. Nekatere države pa so to rešili na boljši način, kot pa imamo mi trenutno pri nas rešeno. Mi bomo v okviru tega projekta tudi skozi neke praktične aktivnosti poskušali to kratke prehranske verige pri nas izboljšati. Ena od teh aktivnosti je že naslednji teden. Organiziramo jesensko borzo lokalnih živil, kjer smo povabili na eni strani pridelovalce, kmetje, na drugi strani pa tiste, ki se v javnih zavodih ukvarjajo s prehrano in bodo lahko na licu mesta, iz oči v oči, se dogovorili, kako to ponudbo v naslednjem obdobju izboljšati. Glede naše regije, 26 občin, srednjeslovenska regija, pol milijona prebivalcev, čeprav govorimo o ljubljanski urbani regiji, ko pa pogledamo številke, bi na prvi pogled rekli, pa se to je tipična podeželska regija. Skoraj 60% območja je pod gozdom, četrtina območja so kmetijska zemljišča, ostali del je pa urbano pozidano zemljišče. Po eni strani, če tako govorimo. Po drugi strani pa, če pogledamo številko, je pol milijona prebivalcev, kar pomeni četrtina prebivalcev Slovenije, v centru Ljubljane, v širši okolici in je po tej plati za Slovenijo je to res urbana regija. Iz teh številk, iz teh podatkov, iz tega realnega stanja pač izhajajo tudi ostali izzivi, ki nas čakajo.
In če pogledamo zemljevid, vidimo, da je res večji del regije pod gozdom, pod kmetijskim zemljiščem, manjši del pa je pozidan. Čeprav, potem, ko pa pogledamo tisto, kar je na terenu, realno življenje, se pa stvari poslabšujejo. Obseg kmetijskih zemljišč se v zadnjih letih zmanjšuje, povečuje se območje gozda, kmetijska zemljišča se zaraščajo, zmanjšanje število kmetijskih gospodarstv, ki delajo, obdelujejo zemljo, pridelujejo hrano, ki jo potrebujemo za nahranitev tega pol milijona prebivalcev. Tudi zmanjšuje že število zaposlenih v kmetijskem sektorju, da ne govorimo o starostni strukturi. In pa na splošno v povprečju kmetijska zemljišča v srednji slovenski regiji niso najboljša po povprečju, ampak so nekje drugega kakovostnega razreda, kar potegne za seboj obseg proizvodnje, koliko lahko pridelamo hrane na takšnih zemljiščih, da bi oskrbeli celotno prebivalstvo. Po drugi strani številke nam kažejo relativno črno sliko. Ko pogledamo kmetijska gospodarstva, skoraj polovica njih prideluje za sebe. To so sicer samo oskrbni, vendar samo za svojo družino. In iz tega vam tudi sledi, da regija kot taka bo težko samo oskrbna. Ne moramo govoriti o lokalni hrani iz osrednje slovenske regije, ampak lahko uporabljamo to, da je za osrednjo slovensko regijo, za ljubljansko urbano regijo, da je lokalna hrana praktično iz celotne Slovenije, ker je tudi dostopnost in transportna pot toliko kratka, da lahko to posebno vzamemo lokalna hrana, je tudi tista iz Maribora ali pa tista iz Kopra. Sama oskrbnost je nizka, številke kažejo, da praktično niti na enem področju skoraj ne dosegamo več kot 50%, nekaj malega da, vendar tu imamo kar še veliko za popraviti in izboljšati. So še velike možnosti. Mi smo v zadnjih letih se s tem začeli malo bolj načrtno ukvarjati. Organizirali smo večjo konferenco v 2014, kjer smo prvič na nek način skupaj pogledali, kje smo glede lokalne pridelane hrane. Govorimo o javnih zavodih, ker tudi, ko smo se odločili v tej smeri prvi korak je napraviti, smo se odločili za javne zavode in lokalna hrana v javnih zavodih, ker tega je tu v srednji slovenski res veliko. In tudi sredstva, ki se porabljajo za to hrano, so relativno veliko. Govorimo kar o težkih milijonih, ki grejo za hrano v javnih zavodih. Računajte, da samo v mestni občini je čez 50 osnovnih šol, vrtcev, širša regija, pa grejo številke čez 100, plus domovi upokojencev in ostali, tako da res je tu veliko še odprtih možnosti. Skupaj z ostalimi razvojnimi agencijami iz Slovenije, 12 razvojnih agencij, smo na to temo pripravili tudi skupno projektno idejo, kako izboljšati to stanje lokalne samooskrbe. Projektno idejo smo predstavili tudi ministru za kmetijstvo, ministru za šolstvo, ministru za zdravje in nekje se še vedno splojujem, kako ta projekt mogoče spraviti v življenje, ker to ni samo problem kmetijstva ali pa ministrstva za kmetijstvo, ampak je problem ministrstva za šolstvo in problem ministrstva za zdravje, ker od kvalitetne hrane, lokalne hrane je odvisno tudi zdravje najprej otrok in pa potem tudi, kot izrazijo, odraslih, če tako gledamo. Tu se srečujemo z velikim številom različnih akterjev, ki po eni strani bi skupaj radi dosegli nek poenoten cilj, po drugi strani pa vsak se srečuje s svojimi težavami in na nek način vsak, če tako rečem, po domače vleče na svojo stran. Tu imamo na eni strani kmetje in tisti, ki se s kmeti na nek način ukvarjajo, od kmetijske svetovalne službe, živilska predelovalna industrija, ki je na nek način povezano s kmetijstvom, in pa na drugi strani pa vsi ti uporabniki, ki pa imajo tudi svoje zahteve. Niso to samo javni zavodi, tudi na koncu turistični ponudniki in pa celotno prebivalstvo. In če pogledamo malo bolj podrobno, kdo se s kakšnimi problemi srečuje in tisto, kar tudi mi v tem vsakodnevnem delu pridemo do tega, če pogledamo najprej javni sektor
ko hoče nabavljati to dobro lokalno hrano, prvo naleti na oviro sistem javnega naročanja. Sicer je tu država naredila korak naprej, pa je nekaj let nazaj uvedla ta sistem, da se do 20% lokalne hrane lahko izloči iz sistema javnega naročanja, vendar še vedno za nekatere je to premalo in še vedno zahteva kup nekih administrativnih opravil, da temu sledimo. Tako da to je prvo, kar se dogaja. Drugo pa šole, vrtci, tudi domov upokojencev, marsikdaj je problem kadrovska podhranjenost z organizatorji prehrane oziroma tistimi, ki se s to hrano v zavodu ukvarjajo. V večini primerov, vsaj kar se tiče recimo osnovnih šol, je lahko to, ko bom rekel v navednicah, pol človeka, ki je odgovoren za to pripravo hrane, nabavo hrano, pripravo jedilnikov in vse ostalo, ali pa celo manj. In marsikdaj se zgodi, da ti ljudje, ki so vpeti v ta proces, nimajo časa se ukvarjati s posameznim kmetom, a bo pripeljal 10 kg krompirja ali pa ga ne bo, ampak je enostavnejše pač naročiti Mercatorju in Mercator bo pač pripeljal, kar bo pripeljal. Tako da to je recimo eno od problemov. Drugo je pa na drugi strani se pa srečujemo tudi, ko se pogovarjamo s temi organizatorji prehrane, ozaveščenost staršev in pa otrok. In tu je stalno nek konflikt interesa, ali boš dal otroku dobro hrano, ali boš dal otroku tisto, kar želi jesti. Kar pomeni po eni strani pizza, če govorim tako poenostavljeno, pa na drugi strani pa nekvalitetni ali jogurt, ali neko kvalitetno zelenjavo. Tako da tudi tu organizatorji prehrane so stalno v nekem konfliktu in je veliko odvisno od staršev, koliko so pripravljeni to vzeti za svoje in pa po drugi strani tudi pritisniti na šolo, da mora biti hrana kvalitetna. Tako da tu so recimo težave in mislim, da bi morali tudi ozaveščenje prebivalcev, staršev, otrok, da bi morali temu primerno pristopiti in ta segment poudariti. In ena od zadev je tudi finančna zahtevnost, prilagodljivost, kar je že kolega iz Maribora povedal, cena lokalno pridelane hrane. Marsikdaj odstopa od tistega, kar imajo javni zavodi po proračunih zapovedano, da lahko porabijo za hrano na posameznega učenca ali pa na posameznega otroka. In tu mora šola, mora javni zavod stalno tehtati med finančnimi zahtevami po eni strani in pa kvaliteto hrane, ki je v tem trenutku na trgu. To je plat, ki jo mi opažamo v javnih inštitucijah, je pa seveda druga plat pa pri pridelovalcih. V Ljubljanski urbani regiji so ti pridelovalci, če pogledamo že velikost kmetije, povprečna velikost kmetije je nekaj čez 7 hektarov, kar pomeni, da so v povprečju te kmetije manjše in nimajo možnosti za neko veliko pridelavo. In iz tega ven avtomatično pride tudi, da ljudje, kmetje, marsikdo slabo pozna sistem javnega naročanja, možnost izvzema iz sistema javnega naročanja in tako naprej in se sploh že vnaprej odrečejo temu, da bi poslovali z javnimi zavodi. Mi se s tem ne bomo ubadali, da grem na tržnico in prodam po tisti tekoči ceni, pa še višjo ceno bom imel. To je recimo, marsikdaj smo slišali od kakšnega organizatorja prehrane, kaj mi pomeni, sem se dogovorila s kmetom, ko sem rabila, ga ni bilo od nikjer, srečala sem ga pa na tržnici, je isto zadevo prodala. Ker je pač trenutna cena večja od tiste, ki pa jo dobi z javnim zavodom dolgoročno pogodbo. In to je tudi tako, govorimo stalnost dobave na dolgi rok, po eni strani kmetje se tega bojijo, podpisati pogodbo za 1 leto ali pa za 2 leti, ker ja ne vem, kako bomo prišlo, ne vem, neurija, kako pol, ko mi bom nišlo pridelka, kaj pa pol. To je po eni strani, po drugi strani je pa stalnost dobave lahko tudi pozitivna plat, da kmet sklene pogodbo z javnim zavodom za obdobje 2 let in veže naprej, koliko približno mora pridelati. Tudi taki primeri so odkrito se rekli, sem se dogovorila s kmetom in je lepo za naslednjo leto zasadil eno nivo krompirja več. In to je pa tisto, kar moramo iskati v teh pogovorih in v tem sodelovanju med enim in drugim. Cenovna prilagodljivost, sem že omenil,
včasih moraš prodati na tržnici kot po javnem zavodu, to je realnost, posebej tu v Ljubljani, ker praktično vsa hrana, ki pride, se proda, ker je primanjkuje. Eno od problemov oziroma izzivov je tudi kvaliteta hrane in pa zagotavljanje ali pa uvrščenost te pridelane hrane v različne sheme kakovosti. Če hoče kmet prodajati hrano v vrtce, mora biti registriran za prodajo pri za varno hrano, upravljajo varno hrano in marsikateri kmet, marsikateri pridelovalci tega v to ne spušča, ker potegne za seboj spet neke administrativne zahteve, neko sledljivost in tako naprej. In tu je še priložnost tudi za kmete, da poskušajo to kvaliteto zagotavljati na čim daljše obdobje. In pa tista zadeva na koncu, ki je pa tudi kolega iz Maribora že povedal, povezovanje za skupno prodajo. To pogrešamo, je pa težko zagotoviti, ker pač očitno smo res Slovenci taki, da se težko povezujemo, težko delamo skupaj in tega vsaj tu v regiji primanjkuje. So pobude, so tudi neke zadruge, ki pa nažalost tudi vsaj v tem trenutku niso sposobne zagotavljati nekih večjih količin, kar se tiče naspravljalnih zavodov. Ostajajo zadruge te velike, od Krka in tako naprej, ki se pa marsikdaj z manjšimi zadevami ne nočejo ukvarjati. Tako da tu je res odprto polje na področju zadružništva in to še kar veliko odprto polje. Mi smo tudi v okviru projekta in skupaj s strokovnjaki razvili neko metodologijo, če tako rečem, kaj vse te kratke verige za prehranske verige, kaj vse je potrebno njih upoštevati, čisto tako, da vidite nek koncept v grobo. In moram pa na koncu vseeno povedati, da neka ideja, ki sicer mogoče na prvi pogled se sliši na nek način spet neka strategija, več vendar izkušnje kažejo, da bi bilo mogoče dobro pristopiti k izdelavi neke strategije, prehranske strategije za regijo, ki bi vse te elemente na nek način upoštevala. Od kmetijskih zemljišč na eni strani pa do izobraževanja in usposabljanja ozaveščanja prebivalcev. Nekatere evropske regije so to že imajo, tudi v okviru projekta Robust bomo verjetno to poskušali neke izkušnje pobrati, v Angliji je to Wales, tudi na Nizozemskem že imajo, tako da tu je en izziv mogoče, ki bi prišel na vrsto v naslednjem obdobju. Toliko z moje stvari, pa hvala. Hvala in še zaključimo tako, kot smo začeli z Mestno občino Ljubljana. Nataša Jazminšek-Sršen bo govorila o skrbi z lokalno pridelano hrano v Mestno občino Ljubljana. Nataša Jazminšek-Sršen od leta 2013 vodi oddelek za varstvo okolja v Mestni občini Ljubljana. In predvsem v letu 2016 je uspešno vodila projekt Ljubljana zelena prestolnica Evrope, ki je pač najvišje priznanje mesta na poti doseganja visokih okoljskih standardov in tudi skrbi za nenehno izboljšanje kakovosti življenja. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Torej danes bom predstavila oskrbo z lokalno pridelano hrano v Mestni občini Ljubljana. Zakaj je tako pomembna lokalna oskrba oziroma lokalno pridelana hrana? Verjetno ni potrebno zgubljati veliko besed od tega, da je ta hrana zdrava, da je seveda vpliv na okolje minimalen, če samo pomislimo na transport živil iz oddaljenih krajev, na porabo energije, porabo embalaže, da s tem krepimo lokalno gospodarstvo, da na vse zadnje prihodki ostanejo v lokalnem okolju in na vse zadnje je pomembno tudi to, da se nekako povezuje končne uporabnike pa same pridelovalce. Skratka, zakaj pospeševati oziroma povečati
povečevati delež lokalno pridelane hrane, je odgovor zelo jasen. Ljubljana ima pravzaprav zelo dobre pogoje za to, da bi se povečal delež lokalno pridelane hrane oziroma uporaba le-te v našem okolju. Kar 3/4 celotne površine, in ta površina je približno nekaj čez 260 kvadratnih kilometrov, 3/4 te površine predstavljajo zelene površine, bodi si, da gre za gozdove, travnike, polja, njive, vodne površine. In če pogledamo takole na sliki, se ta zelena barva zelo lepo odraža. Mesto oziroma mestno občino Ljubljana sestavlja veliko naselje Ljubljana in potem še 37 manjših naselij. In ta podeželski značaj mesta je predvsem na vzhodu Ljubljane, torej Posavsko hribovje. Najdemo pa številne kmetijske površine oziroma kmetije tudi znotraj naselja Ljubljana, predvsem Kleče, Savje, Ježica, kjer je veliko kmetij, kjer se pravzaprav pridela glavnina te zelenjave, ki se potem tudi nameni uporabo našim meščankam in meščanom. Zdaj, kot rečeno, torej pogoji za to, da se lokalna samooskrba poveča, so zelo dobri. In ta cilj smo si že zapisali tudi v naše strateške dokumente, najprej v program varstva okolja za mestno občino Ljubljana za obdobje od 2014 do 2020. Med 4 strateške cilje smo enega umestili, ki se nanaša prav na to, torej maksimalno izkoristiti površine za pridelavo hrane in lokalno samooskrbo. In drugi, ki še bolj natančno opredeljuje vse te cilje, je pa strategija razvoja podeželja, kjer seveda se ponovno naslavlja ta vprašanja v povezavi z povečanjem lokalne samooskrbe s hrano. Kot že rečeno, pogoji so odlični, veliko kmetijskih površin. Iz popisa iz leta 1991 je sledilo, da je na območju mestne občine Ljubljana 1343 kmetij s povprečno velikostjo 4 hektare, kar pomeni sorazmerno majhne kmetije. No, ampak nov popis po 10 letih je pokazal, da se sicer število kmetij zmanjšuje, povečuje pa se velikost teh kmetij, kar kaže, skratka, da tudi to kmetijstvo raste, vsaj v smislu količine pridelkov. Seveda spodbujamo razvoj integriranega in ekološkega kmetijstva. Že danes imamo kar nekaj ekoloških kmetij in ta razvoj oziroma to so cilji tudi za prihodnje, povečati delež kmetij z ekološko pridelavo. Kaj je pravzaprav tisto, kar se prideluje v Ljubljani? Pravzaprav so razmere zelo ugodne za proizvodnjo prehrambenih oziroma hrane. Tako je od cirka 6000 hektarov kmetijskih zemljišč, jih je približno 1/3, na katerih se pridelujejo rastlinske in krmni izdelki oziroma rastline in krma. In sicer od tega je približno 8% zelenjadnic in 4% krompirja in večino tega se proda na tržnici ali tem večjim grosistom oziroma končnim ponudnikom. Na vzhodu Ljubljane, torej Posavsko hribovje, je značilno predvsem pridelava sadjarstva, tako da je danes 29 hektarov sodobnih sadnih nasadov, prevladujejo jabolka, sledijo pa tudi drugi sadeži, predvsem hruška, sliva in češnje, pa tudi 5 do 6 hektarov jagodičja, torej jagod. Kot rečeno, glavnina zelenjave pa se pridela v tem ravninskem delu na območju Kleč, Savelj in drugih teh manjših naselij. Ne glede na to, kar je bilo povedano o kmetijskih zemljiščih, pa mi spodbujamo tudi posameznike, da si lahko pridelajo nekaj pridelkov zelenjave za svojo lastno uporabo. Zato je eden od naših strateških ciljev tudi razvoj vrtičkarstva v Ljubljani. Danes imamo 6 velikih vrtičkarstv
vrtičkarskih območij, in sicer Dravlje, Štefansko naselje na Ježici, Rakovi Jelši, zadnji dve, ki sta nastali v zadnjih 2 letih, je še veliko območje ob Vojkovi cesti in pa na cesti Iga-Grudna. Skratka, nekaj manj kot 800 vrtičkov. Lahko rečem, da je povpraševanja zelo veliko in da je tudi vrtnarjenje postalo zelo popularno med našimi meščankami in meščani. In naš cilj je, da bi pravzaprav vsak meščan lahko prišel, tisti, ki seveda nima svojega vrta, da bi lahko prišel do vrtička na zemljiščih v lasti MOL. Vrtičkarska območja urejamo na 2 načina. Imamo 2 območji, ki sta z nadstandardno opremo, kar pomeni, da ima vsak vrtiček, da je opremljen z lopami, da so zraven tudi otroška igrišča, kompostniki in tako naprej, skratka celovita oprema, in pa ostala območja, ki se urejajo po principu nekih skupnostnih objektov, ki so opremljeni z potrebno infrastrukturo, se pravi s kompostniki, zbiranjem deževnice in ostalim, kar je potrebno za uspešno vrtnarjenje. Želimo si, da so ti vrtičkarji dobro usposobljeni za delo. Na teh vrtičkih je seveda možno samo ekološko vrtnarjenje, zato smo vzpostavili tudi 2 učna vrtova, en vrt na območju Rakove Jelše in en vrt na območju Ježice. In lahko povem, da sta zelo živahna ta 2 vrtička, skozi celo sezono, skozi celo leto praktično so na teh vrtičkih prisotni strokovnjaki, ki vse uporabnike nenehno izobražujejo, kako ekološko vrtnariti, kaj zasajati v določenem času, na kakšen način ravnati. In v letošnjem letu smo na ta način že organizirali preko 30 delavnic predavanj in tudi tukaj zaznavamo ta trend, da si ljudje želijo pridobiti ustreznih znanj in tudi sami zase pač nekaj vrtnariti. No, še nekaj, kar zelo rada omenim, so naši javni sadovnjaki. Smo med tistimi redkimi prestolnicami, ki si želimo, da bi v naši sredini imeli tudi več javnih sadovnjakov, torej da bi bili sadeži potem namenjeni vsem. No, do danes smo zasadili 4 javne sadovnjake, približno 500 sadnih dreves. Žal smo pri tem pa naleteli na popolnoma nerazumna dejanja, namreč čisto vsi sadovnjaki so bili že večkrat uničeni, torej žal se je dogajal nenehno vandalizem, tako da nas je malo ustavilo, no, ampak mi smo pa čisto obupali. No in ko govorimo o samooskrbi, je potrebno omeniti tudi čebelarstvo. Saj vemo, da je kar 1/3 pridelane hrane odvisna od opraševalcev. Čebele so seveda tisti najbolj pomembni opraševalci. Čebelarstvo ima v Ljubljani zelo bogato tradicijo, kar 3% vseh čebelarjev slovenskih deluje prav na območju mestne občine Ljubljana, s preko 4500 panji in združenji v 5 čebelarskih društev so kar eden od pomembnih deležnikov na področju samooskrbe. Zdaj, tukaj delamo zelo veliko, v zadnjih letih smo izvedli številne aktivnosti, predvsem na področju spodbujanja urbanega čebelarjenja. Tako da danes lahko v mestnem središču na številnih strehah opazite čebelje panje in ta med pridelan v mestu je izjemne kakovosti, ne vsebuje pesticidov, insekticidov, ne vsebuje težkih kovin in se skratka lahko ponaša z res dobro kvaliteto. Smo pa seveda naredili tudi mnoge druge aktivnosti za to, da bi čebelarstvo bilo, oziroma da bi vzpostavili čim boljše pogoje za čebele, tako da zasajamo na vseh javnih površinah medovite rastline, spodbujamo tudi posameznike, da na svojih vrtovih, na balkonih, na okenskih policah zasajajo medovite rože in da nudijo pašo čebelam tudi takrat, ko jo ni te naravne paše. Skupaj študenti fakultete za arhitekturo smo oblikovali tudi posebne čebelnjake in čebelja stojišča, ki so primerna za to urbano okolje. No, ta na sliki stoji v botaničnem vrtu in deluje tudi kot učni čebelnjak.
Potem vzpostavili smo oziroma se povezali z izobraževalnimi ustanovami, šolami. Danes je v vseh triadah že program čebelarjenja, da se lahko tudi pod mlade poči čebelarstva, turistične poti so zasnovane in tako naprej. In plod vseh teh aktivnosti je tudi ljubljanski med, ki ga danes uporabljamo tudi kot protokolarno darilo. Seveda si želimo predvsem povečati delež te lokalno pridelane hrane, da se ta uporaba poveča tam, kjer imamo največ možnosti vplivati. Prej je bilo lepo povedano, da če občina pospeši oziroma daje pozitiven zgled javnim zavodom, šolam, vrtcem, potem se lahko marsikaj zgodi. To na mestni občini Ljubljana zelo intenzivno delamo. Po pregledu, po nekakšni analizi, kakšno je stanje, nekaj ste o tem že od mojega predhodnika slišali, smo preprosto ugotovili, da se glavnina živil še vedno nabavlja prek teh velikih trgovskih centrov, da se le manjši delež, v primeru Ljubljane le 4% uporabo oziroma se kupi teh živil dejansko od teh malih proizvajalcev hrane, kar nas je seveda spodbudilo k temu, da je treba prav na tem področju, na področju šol in vrtcev maksimalno narediti. Kaj smo začeli? Začeli smo intenzivno pripravljati različna izobraževanja, delavnice, kamor smo povabili te načrtovalce obrokov v vrtcih, v šolah, vse tiste, ki se torej ukvarjajo z prehrano in pa seveda tudi ponudnike lokalno pridelane hrane, tematske delavnice, kjer so znani kuharji iz teh lokalno pridelane hrane, kjer so pripravljali jedi primerne za mladino, take všečne mladini, domačo hrano, tuje, po tujih receptih, ekološko hrano, skratka vse, da bi čim bolj približali končnim uporabnikom. Delali smo oziroma povezovali uporabnike in pa pridelovalce na različnih dogodkih, na različnih delavnicah, vzpostavili spletno stran, kjer lahko najdejo te informacije in zelo pomemben korak je bil, ko se je z vsemi šolami, z vsemi vrtci srečal župan in kar ukazal, da je potrebno maksimalno skladno z javnimi naročili dejansko upoštevati ta pravila, da se ta lokalno pridelana hrana maksimalno uporabi tam, kjer torej smo imeli možnost dejansko kaj narediti. No, zelo zanimiva in uspešna je bila tudi tako imenovana potujoča delavnica po poti do Brod. Ta pot do Brod povezuje kmete na področju Kleč, Savelj in Ježice, torej tam, kjer se tudi glavnina te zelenjave pridela in pot pelje od ene kmetije do druge, kjer si lahko uporabniki kupijo te pridelke. No, mi smo pa povabili predstavnike šol in vrtcev, tako da so se spoznali s temi kmeti, da so videli, kaj imajo na samih kmetijah, okusili te izdelke in potem se tudi lažje odločali za nakup pri samih proizvajalcih te hrane. Hkrati smo povabili tudi kuharja, Primoža Dolničarja, ki je iz teh surovin zares pripravljal izvrstne jedi, take, ki so bile všeč tudi mladim. No, tukaj je ena tabela samo za ilustracijo, ker ni popolna, daleč od tega, zato ker je bila zbrana samo na podlagi anket, ki smo jih upravili v vrtcih in šolah, ki pa seveda niso bile popolne, ker je temeljilo, torej ti podatki so temeljili samo na nazaj vrnjenih anketah, ampak bistvo je to, da se pa vendarle kaže, kako se ta trend povečuje, torej trend uporabljene lokalno pridelane hrane vendarle iz leta v leto raste in iskreno upamo, da bo ta trend naraščal tudi v prihodnje. Omenila bi še en projekt zelene nabavne verige, ki pa je nastal pravzaprav na pobudo vse pogostejših turistov v Ljubljani. Namreč turisti, ki pridajo, si želijo lokalno pridelane hrane, želijo videti, kaj lokalno okolje ponuja in v sodelovanju z Zavodom za turizem smo se lotili tudi projekta zelene nabavne verige, kjer smo spodbudili hotelirje in gostince, da uporabljajo 100% lokalno pridelano hrano. No, v ta namen smo se povezali tudi z Zadrugo
zadrugo Irina, ki je nekako vezni člen med hotelirji, gostinci in pa med pridelovalci. Pripravili posebni priročnik, vzpostavili spletno stran, se večkrat srečali z vsemi in v letu in pol je bilo v tiste hotele in restauracije, ki so se priključili projektu, že dobavljeni 18 ton lokalno pridelane hrane, torej hrane iz ljubljanskega območja. Ne bom pa zdaj prav veliko besed namenila borzi lokalnih živil, ker jo je moj predhodnik v prejšnji prezentaciji že uporabil, pa vendarle, tudi to je en pomemben korak, ki smo ga začeli v letošnjem letu, v februarju, kjer je bila prva borza izpostavljena preko 80 udeležencev, vseh, ki so se med seboj lahko pogovorili, ugotavljali, kaj kdo ponuja, po kakšni ceni, na kakšen način, skratka, izmenjava informacij. No in to borzo bomo ponovili prihodnji teden. Skratka, tudi to je metoda, s katero lahko povežemo vse tiste ključne akterje, zato da se poveča delež uporabljanja lokalne hrane. In čisto za konec, zato da si lahko tudi vsak občan, vsaka meščanka, vsak meščan, da vidi, kaj vse ljubljansko podeželje ponuja. Vsako leto organiziramo številne dogodke, od festivala ljubljanskega podeželja, tedna jabolka v Ljubljani, medeni dan, kjer se predstavljajo vsi ponudniki medenih izdelkov, pa festival za tretje življenjsko obdobje, ki se prav tako za to lokalno pridelano hrano predstavijo vsi ponudniki. Skratka, kar veliko aktivnosti je bilo izvedeno, še več dela nas čaka v prihodnje in cilj je povečati delež lokalno pridelane hrane povsod, kjer je to možno. Hvala. S tem smo prišli do konca predstavitev in zdaj bi jaz vas povabil, da najprej naslovite vprašanja neposredno na govorce, v upanju, da se bo tudi s pomočjo teh vprašanj se potem razvila razprava, podobno kot se je pravzaprav v prvem delu v nekaj meri že. Tako da zdaj najprej, če ima kdo kakšno konkretno vprašanje za Karolino, Elisa, Nataška ali pa Moja ime je Mateja in prihajam iz Kočevja in bi imela za to gospod Zviškov eno vprašanje. Mene pa sicer smešno slišam, dejansko me zanima, koliko pa stane najem vrtičko, za kako obdobje in koliko ljudi imate na mestni občini, ki se ukvarja z oddajo teh vrtičkov, ker za 800 ljudi poskrbeti, pa vsak na svoje državi ni moče kaše. Bom prva stala. Ja, z vrtičkarstvom se pravzaprav ukvarja samo naš oddelek za varstvo okolja in prav s tem področjem se ukvarjata dve kolegici. Zelo veliko dela, predvsem zato, ker je to individualno delo s posamezniki in tukaj verjamite, da je zelo, zelo naporno. Sicer je pa tako, da je najem vrtička zelo ugoden in sicer od 70 centov na kvadratni meter za eno leto za tiste vrtičke, ki nimajo te nadstandardne opreme oziroma 1 evro na kvadratni meter na leto za tiste nadstandardne. Lahko si predstavljate, kakšen to znesek je, če govorimo o vrtičkih, ki so v velikosti od 40 pa do recimo 90 kvadratnih metrov. Se pravi, sorazmerno majhen, ob tem, da tiste družine, ki imajo nižji standard, ki dokazujejo pač, da so v nekih minimalnih prihodkih, ti pa imajo lahko tudi brezplačen najem. Še eno vprašanje imam. Kako ste postavili pravila? Pravila, mislite, kdo lahko najame vrtiček ali pravila, kakšna veljajo? Znotraj skupnosti vrtičkov, ki si bodo ostali. Ja,
imamo splošna pravila, ki veljajo, kako, na kakšen način, se pravi, da je dovoljeno ekološko kmetovanje, kako ravnati s kompostom, kako ravnati z odpadki, ki se pojavijo. Kakšnih drugih posebnih pravil ni, je pa res, da ima vsako vrtičkarsko območje nekega svojega internega med vrtičkarji zbrane neke skupine, s katero se srečujejo, kjer rešujejo neke osebne odnose med vrtičkarji, pa tudi mi se srečujemo z njimi, vsaj 2-krat na leto imamo srečanje z vsemi vrtičkarji na posameznem območju, kjer se o morebitnih težavah pogovarjamo, rešujemo sproti, res pa je kolegica, ki dela na tem področju, je vsakodnevno prek telefonskih klicev v stiku z njimi. Mi se bomo še pozanimamo za kakšni so te programi za reševanje dostopov do okolje kmetovanja in mogoče ste kaj povezani z harmonijno delavnice, kitajska, recimo, in ne vemo, kakšne subvencije, kako recimo nekaj kmetijskega parja na način. To je dosti radnih metrov nekaj liceja, kako bomo močno da pomisli, da gledaš začelo trenjave, če si na luni. Nekaj je. Samo treba vzpostaviti. To je vprašanje za Natašo Zbinšek Sršenju. Malo sem se ozival. Ok. Mogoče izmestim pa... Aha. Ne vem, če sem prav razumel slovenske, to so vrtičke, to je za osebno uporabo in ni namenjeno za prodajo. To vseeno niso neke velike površine. Zdaj pa, če hočete pa kaj več okrog kmetijstva, pa vem je težko, kar je povezano na najem ali pa nakup zemljišča. Subvencije so preko kmetijskega sklada, vendar mora biti že kar malo konkreten projekt. Tako da je težko lahko se pol po zaključku, kakšne besede več rečemo, ker je težko odgovoriti. Hi, this question can be for Natasha or anybody else. Are there any efforts to promote any sort of new innovative farming techniques like indoor agriculture, vertical farming, agriculture, things of that nature within Ljubljana? Zdaj, če govorimo o teh velikih kmetijah, se pravi o kmetih, potem seveda ima, s tem, da v tem primeru delujejo kmetijske svetovalne službe, ki delujejo na tem področju in ki se intenzivno izobražuje kmete, vsekakor. Kar se pa tiče teh malih vrtičkarjev na vrtičkarskih območjih, v tem primeru pa, kot sem prej rekla, mi imamo vse skozi prisotne strokovnjake z tega področja, ki nenehno izobražujejo, dovoljeno je vsekakor samo ekološko kmetovanje in o vseh mogočih tehnikah poučujejo, izobražujejo te male uporabnike. Velike pa mi kot mestna občina ne, ampak tu pa delujejo druge službe kmetijsko-svetovalne v okviru države, ki pa bedijo nad njimi. Delujemo pa s temi velikimi kmeti predvsem v smislu varovanja okolja in tal, kjer pa izobražujemo oziroma sodelujemo s kmetijskimi svetovalnimi službami predvsem v smislu varovanja podzemne vode, kaj se sme, kaj se ne sme, kakšna sredstva se smejo uporabljati, kaj ne. Tudi spremljamo, izvajamo monitoring tal na teh kmetijskih zemljiščih in opozarjamo, ukolikor prihaja do kakršnih koli presedanj, kar je
oziroma kje je potrebno izboljševati stanje ali pa tudi kakšne druge tehnike in tehnologije uporabe. Hvala. Lahko se zdaj seveda tudi vprašanje že širša ponujajo v povezavi z tudi predhodnimi predstavitvami, kakšni je zdaj popoldne smo govorili predvsem o lokalni, recimo, nabavi hrane in kmetijskih pridelkov, pa vendar kakšen nek širši vidik tega ustvarjanja lokalnega bogatstva. Jaz, recimo, če začnem malo samo na to temo, ko ste prej začeli, ste pri okviru Ljubljanske urbane regije kar nekaj ovir pravzaprav identificirali. Zdaj vem, da se v okviru projekta to dogaja, ampak s kom pa recimo se na ravni države ali Evrope pogovarjate pri odpravljanju teh ovir, recimo, kdo so vaši sogovorniki na drugi strani? Kot sem že prej povedal, deležnikov v teh zadevah je velika. Po eni strani država, Ministrstvo za kmetijstvo, ki pelje na tej politični ravni in mi smo tudi razvojna agencija vpeti v pripravo teh programov razvoja podeželja, ki so potem se izvajajo iz okviru Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Tako da tam se neka politika nastavlja, smo tudi člani teh delovnih skupin, kjer se zdaj pripravljajo za novo programsko obdobje. Tako da nek manjši vpliv v vsakem primeru z naše strani je brez ravno besedo pri teh kmetijskih politikah, da tako rečem, imajo od Zadružne zveze do Kmetijsko-gozdarskega zavoda, Kmetijski inštitut in mi moram reči, da smo z njimi kar dobro na vezi. Tudi ta model samooskrbe je nastal v sodelovanju s Kmetijskim inštitutom. Mislim, da tudi, če se bomo odločili na nivoju regije, da bi to strategijo, prehransko strategijo postavljali, da brez teh inštitucij, brez teh strokovnega dela ne bo šlo. Je pa res, da vedno potem trčiš na terenu po tisto konkretnega pridelovalca s svojimi težavami, s tisto velikostjo zemljišča, ki ga ima na razpolago in z možnostmi, ki jih ima kot posameznik za pridelavo hrane. Tako da je res tu veliko vplivov in veliko pogovarjanja, da pridemo do nekaj rešitev. Kaj pa gospodarstvo, Ministrstvo za gospodarstvo, Ministrstvo za javno naročanje, oziroma pač odgovorno za javno naročanje, so tukaj tudi akteri v teh procesih? Ministrstvo za gospodarstvo malo manj, tam je sicer vezano na živilsko predelovalno industrijo, ki je v sklopu gospodarske zbornice imajo svojo zbornico, tako da tu je en segment. Kar se pa tiče Ministrstva za javno upravo, pa tudi Ministrstvo za finance na koncu obstaja pobuda, da bi se dobava lokalne hrane javne zavode izvzela iz sistema javnega naročanja. Mi to pobudo pozdravljamo in podpiramo v vsakem primeru, ker je to pač nek nonsens, ki dolgoročno ne bo prinašal dobrih rezultatov. Je pa vse po nekih neuradnih signalih, Ministrstvo za javno upravo ni preveč nadušeno, ker pač spet je nekdo izstopi iz nekega sistema in za državo, za celotni sistem je to verjetno res po eni strani pomembno, vendar pa mislim, da bi s tem po eni strani izboljšali prehrano prebivalcev, izboljšali zdravje, znižali stroške za zdravljenje, če hočemo dolgoročno gledati. In pa tudi ocena je, da bi s tem kar povečali število novih delovnih mest, če bi povečali oskrbo z lokalno hrano, mesto uvoženo, predelano doma, bi se tudi poznalo to na samo gospodarstvo. Tako da to je nek realen vpliv, vendar je pa stvar na koncu politike, da se to odloči. Je pa pobuda tudi strani evropskih poslancev, ker pa morala tudi Evropska skupnost na to temo svoje povedati. Po drugi strani, če vidimo, da se nekatere stvari izvzeti iz javnega naročanja, ne vidimo razloga, zakaj tudi lokalna hrana ne bi bila z tega izvzeti.
torej iz zadruge Dobrina. Če ste mogoče, oziroma če se vam je zgodilo, da ko ste prišli do 113 članov in verjamem, vsaj pa nas je tako, odprli smo mnoga vrata, veliko stvari smo povedali, zreklamirali, predstavili kmete, sama prihajamo v zadruge za kaj Čevske, ampak jih tako s pomočjo občine, smo ustanovili sploh javnim zadrugom predstavili teh 6 ali pa 7, ko imamo mi kmetov v Čevskem, ki so sploh bili želje, da bi prišli na lokalni trg. Ampak se nam zdaj pojavlja, pa me zanima, če se vam tudi vam pojavlja. 3 leta smo delali pač enormno veliko, da bi dobili pozitivne informacije nazaj. In ker so se šole niso čist 100% se odzvale na to na našo ponudbo, ki ravno tako pošiljamo vsak teden, so raje obrale pot in ko smo jih predstavili kmete, danes naročijo vse direktno preko kmetov. Kako se temu zaobili? Enostavno mi nismo, ne najdemo sistema. Čeprav so vsi zadružniki, ne boste verjeli, in nas so občin zbor vsi pridejo. Enostavno ne vem, kako ne to naredimo drugače. Ja, tako je. Tudi pri nas lahko rečemo, imamo podobne težave pri določenih kmetih. Zdaj to skozi izpostavljamo na sestankih, tudi tiste kmete, katere recimo poskušajo to početi, izpostavljamo na sestanku in skozi razlagamo, ne, da dobesedno, ko en kmet zniža ceno v javnem zavodu, zato ker mu šola reče, ne vem, krompir mi dobimo, ne vem, pri zadrugi za 70 centov, daj nam ga ti za 65, da bodo potem prišli, ko bodo se vsi pogovarjali med sabo na, ne vem, 20 centov in potem nekako poskušamo odpovedati, da to ni pravo pot do tega, se pravi, da poskušajo samo pristopati na trg, ne. Kot tudi se potem hitro pojavi težava pri javni ustanove, ko recimo temu kmetu ali krompirja zmanjka, oziroma ali da je nekvaliteten krompir, ker recimo, če imate 3 kmete, še lahko vi zmeraj greste zamenjate, pa zadevo v 2 urah popravite, zdaj, če pa kmet en sam, pa to naredi veliko težje. Tako da, se pravi, se tudi pri nas pojavlja to, recimo, da kmeti hodijo direktno, ampak na srečo še ne v taki količini, da bi bili ogroženi ali kakorkoli, ampak se pojavljajo. Poskušajte se dogovoriti na sestanku, recimo, da nekako dorečete, ne? Ker kmet dvomim, da dosega dosti boljšo ceno preko vrtca, kot pa bi dosegal preko vas, ne? Tako da tukaj se poskušajte pač odkrito pogovoriti, pa najti neke rešitve. Se je samo problem v davku. Recimo, 22%. Ampak zanimivo mi je pa tudi, pa ne vem, če ste to zaznali, smo se mi poskušali šolami pogovarjati, se pravi, ogromno smo naredili. In je v enem letu kar mrknil sistem, se pravi, niso več naročeni. Tako je šlo pa kmeta, isti, od katerega smo prej hrano v šole preko zadruge prodali, spet v šolo in predstavili svoje dele, so jih spet na boljši. To sploh pač ne razumem, da smo tam. To pa je zanimivo. Ker recimo načelno imamo izkušnjo tako, da smo tudi mi, ko smo v začetku iskali šole, smo včasih polagali veliko truda v določeno šolo, pa ni bilo rezultata. Se pravi, ker niso v šoli za lokalno prehrano, se pač izognite teh šole. Bo prišli čas, ko bodo navdušeni, oziroma ko bodo morali biti navdušeni. Tako da delajte s tistimi in nagradite na tistih, kateri so pripravljeni kupovati lokalno, tiste, ko pa ne, pa pustite, da dozorijo, kako bi rekli temu, ne? Tako da. Samo komentirala javne naročila in ne javne naročila. Potem se je v bistvu debata tudi v to smer razvila, da vidimo, da nismo še zreli za nejavna naročila in tudi če ne bi imeli javnih naročil za živila, se zadeva ne bi nič spremenila. Ravno zaradi naše nepovezanosti, videti, kaj potrebujejo javni zavodi, čim manj dobaviteljev, zanesljive dobavitelje in iz teh potreb javnih zavodov je potrebno izhajati. Seveda je njim pomembna tudi cena, tako da nekako kmetje, pridelovalci manjši bojo mogli spoznati, da samo s skupnimi močmi bojo lahko skupno nastopali, potem pa bomo mogoče zreli za nejavno naročila, ker tudi javne zavode, ko jaz poslušam, da z njimi delam na različnih srečanjih in delavnicah, odkrito povedo, da bi raje videli imeli enega trgovca ali dva, pa jim z eno dobavo vse pripelje, tako da nejavna naročila niso prava pot trenutno. Je še za počakati, tako da se naučijo, da se v bistvu trg prilagodi, da količine naberemo, potem pa če po tej poti je pa velika moč na strani županov, občin, v bistvu neko lokalno politiko zastavijo in nekako
zahtevajo od svojih javnih zavodov, jih spodbujajo in nudijo neko pomoč, da kupujejo lokalno in tudi delajo sami na tem, da povezujejo lokalno. Potem pa bomo zreli za kaj več. Še kakšno mnenje, pripomba, vprašanje? Imam jaz eno spet. Za vas, a je ta sistem, ki ste ga vzpostavili na področju prehrane, recimo prenosljiv, ne? Ali ste vi pripravljeni recimo pomagati nekomu, ki bi želel na nekem drugem področju narediti, ali celo gospodarska zbornica, kakšna druga sekcija že počne nekaj podobnega? Ja, sistem je popolnoma prenosljiv na vse ostale storitve in na blago. Sicer smo v bistvu neko finančno konstrukcijo naredili, da smo stroške IT-ja pokrile. Ne glede na to smo tudi na zbornici razmišljali, da bomo drugim združenjem zbornicam, na primer kemiji, papirni, galanteriji in tako naprej, čistila se kupujejo v javnih zavodih v velikih količinah. Ravno nedolgo nazaj smo se delali v zvezi s to problematiko, tako da je enostavno prenosljivo tudi na druga področja, tudi na storitve. Tako da bomo predstavljali tudi ostale, da ni problem. Hvala. Če smo se izčrpali, potem se vsem lepo zahvaljujem. Hvala vsem gostom, hvala vsem, ki ste sodelovali v razpravi. Mislim, da je bilo zanimivo, poučno za marsikoga, za mene in to. Še enkrat hvala obima tujima gostoma, ki sta prišla od daleč na ta dogodek. In upam, da se srečamo spet v kakšni drugi priliki na tako podobno pomembno temo. Hvala.